Preden bomo začeli ta lepe in svečani obred, najprej naš D.A. klana slovesno blagoslovi roke. Gospod Bog, najprej te prosimo, da blagosliš to vodo, s katero bomo blagoslovili ruške. Molimo. Vsemogočni Bog, vedno imamo kako znamenje na sebi. Mi skavti, eno prvih znamenj je naša rutka, ki imamo okrog vratu, nekako, da bi še posebej rekli, mi smo pa nečemu zavezani. Neka stvar nas nekam pelje. Ne bo ta rutka res znamenje naše zavezanosti, naše vpreženosti v ta velik projekt, ki je skavtstvo. Te prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Kaj želite postati skavti? Da se bomo naučili služiti Bogu in pomagati svojemu bližnjemu. Ali poznate skavtske kreposti? Znamo. Navedite jih. Odkrito srčnost, žrtvovalnost, čistost. Katera je prva dolžnost skavta? Vsak dan. Ali poznate skavtske zakone? Znamo. Navedite jih. Ali obljubite, da jih boste vestno izvrševali? Obljubimo. Zaupam v vašo odkrito srčnost, zato lahko obljubite. Viktorija. Ne, pardon, samo no. Odločili, da boste danes dali obljubo in na vsako ime, ki ga pokličem, se tisti oglasi z tukaj sem. Iz bratovščine odraslih skavtov Maribor želijo obljubiti. Sestra Zorica. Tukaj sem. Jelka. Marija. Tukaj sem. Eva. Tukaj sem. Branka. Tukaj sem. Viktorija. Tukaj sem. Marjeta. Tukaj sem. Gusti. Tukaj sem. Igor. Tukaj sem. Drago. Tukaj sem. Miran. Tukaj sem. Mirko. Tukaj sem. Bojan. Tukaj sem. Janez. Tukaj sem. Zdaj pa Viktorija. Pri svoje časti obljubljam, da si bom z Božjo pomočjo prizadevala služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skavtske zakone. Sprejeta si v veliko skavtsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot.
Mišanja, držite roke gor. Če se nam lepe. Pa ne razmeni. Marijeta. Jaz, Marijetka, pri svoji časti obljubljam, da si bom z Božjo pomočjo prizadevala služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu, izpolnjevati skautske zakone. Sprejeta si veliko skautsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Branka. Jaz, Branka, v svoji časti obljubljam, da si bom prizadevala z Božjo pomočjo služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skotske zakone. Sprejeta si veliko skautsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Kako ti je? Jaz, Eva, pri svoji časti obljubljam, da se bom z Božjo pomočjo prizadevala služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skautske zakone. Sprejeta si v veliko skautsko družino. Srečno. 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 Srečno pot. Srečno pot. Sestra Zorica, obljubljam, da si bom z Božjo pomočjo prizadevala izpolnjevati skautske zakone, služiti svojemu bližnjemu in služiti Bogu in domovini. Sprejeta si veliko skautske zakone. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Jelka, pri svoji časti obljubljam, da se bom z Božjo pomočjo prizadevala služiti domovini in Bogu, pomagati svojim bližnjemu in izpolnjevati skautske zakone. Sprejeta si veliko skautsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Jaz, Gusti, pri svoji časti obljubljam, da se bom z Božjo pomočjo prizadeval služiti Bogu in domovini, pomagati bližnjemu, izpolnjevati skautske zakone. Sprejet si veliko skautsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Jaz, Igor, v svoji časti obljubljam, da se bom z Božjo pomočjo prizadeval služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skautske zakone. Sprejet si v veliko skautsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Drago. Jaz, Drago, pri svoji časti obljubljam,
da si bom z Božjo pomočjo prizadeval služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in spoštovati skavtske zakone. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Miran. Jaz Miran, pri svoje časti obljubljam, da si bom Božjo pomočjo zadeval služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skavtske zakone. Sprejeti v veliko skalsko družino, srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Miroslav. Jaz Miroslav pri svoji časti od druga si bom z Božjo pomočjo in poskušal prizadeval pomagati služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skalsko zakone. Skavtska družina, srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Bojan. Jaz, Bojan, pri svoji časti obljubljam, da si bom s Božjo pomočjo prizadeval služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skavtske zakone. Sprejeti v veliko skavtsko družino. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot! Srečno pot! Tako je pravno. Jaz, Janez, v svoji časti obljubljam, da se bom s Božjo pomočjo prizadeval služiti Bogu in domovini, pomagati bližnjemu in izpolnjevati skavtske zakone. Srečno pot. Srečno pot. Srečno pot. Zdaj bomo vse še ponovili obljubo, potem bomo pa zadeli pesem na tebe. Pri svoji časti obljubljam, da si bom s Božjo pomočjo prizadeval služiti Bogu in domovini, pomagati svojemu bližnjemu in izpolnjevati skavtske zakone. Obljubili smo, Jezus naš Gospod, da bomo te priznavali in nas hodi posod. Daj da ljubili bomo te, Jezus Boži Bog, pomagaj nam spomniti vse, kar obljubi
od Združena Zajarska Sest Enkvit. Da predelatili burca, paramo! Paramo! Svijete! Svijete! Diego! Bum! Diego! Bum! Diego! Bum! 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 Pa! So natutost, kri in pogorišča krstili za umiko te zemlje. 3, 2, 1, akcija! Torej, oglašamo se vam neposredno izpod Boča, kjer kraljuje sestra Zorica. Ja, danes svet kraljujem, ker je sveta Uršula in mi praznujemo in se veselim skupaj s Kati. Sestra Zorica, se bo čulo. Vi praznujete, kaj? Torej, sveta Uršula, poleg tega vam praznujem tudi svoje skatske zaobljube. Danes je 6, dokaj ste prve zaobljube izpovedali. Torej, sestra Zorica, na obletnico svojih prvih skavtskih... Redovni. Torej, sestra Zorica, na 6. obletnico svojih redovnih začastnih daje danes večne skavtske. Ja, in zadovoljno je svoje jabolko. Tako. In sedaj vas bo intervjuvala nova voditeljica tega talk showa in to je velika Hornika. Zdaj pa pokažemo, ne? Zdaj... Samo sebe intervjuješ. Ne, jaz vam pa intervjuvala našega patra Brankota. Cestika, ki je duhovni asistent klana. Živjo. Živjo. Zdaj pa prosim za kratki komentar obljub. Ja pa bom zatakne. Super, lepo. Ljubši pa ljub, adijo, kot da zdaj nič nis, ne. Balu se. Ja, vaš komentar? Moj komentar je, da sem zelo srečen in zadovoljen, da sem smel biti zraven, ko se je to zgodilo. Res. Ja, napravlja se. Še kak je pozdravi? Kako ja, rad bi pozdravil, vse, ki me poznajo. Vijo. Imaš ti? 3, 4 za. Zdravo, Peter Branko, jaz bi te vprašala, da se tu gor se govori nekaj, da si najstar... kako še želi? Eno, zdaj. Peter Branko, kaj je res, da imaš v ZSKSS najdlje obljubo? Če si prišel k nam pomatrati? Ne, he, to je... Govori se! Ne, ja, je to res? Ne, nešto, reči, skavcu nešto, reči. Ja! Na, mi gremo zdaj. Kornelija! Romana! 4, zdaj. Peter Branko, govori se, da si najstarejši skavc Slovenije, je to res? Je res, pa ni res, ne. Lahko razložiš to malo? Ja, lahko razložim. To se je začelo na vikarju upanja. Jaz sem v slovensko skavtsko organizacijo vstopil leta 1999, ne? Na vikarju upanja pa smo imeli eno igro in smo se razdelili po letnicah skavtskih obljub. In potem sem jaz prišel v prvo vrsto, ki je stala najdlje, spredaj. To so bili tisti prvi slovenski skavti, ki so imeli obljube leta 1988. Jaz sem prišel tja in so me gledali. Niso poznali, ne? Mm. Sem rekel, nič, jaz sem imel obljube 88. Seveda niso povedali, da sem jaz imel to v Priađešiju, v Italiji, ne? No in potem, ko je prišla torta, zdaj pa ne razreže iz tega letnika 88 torto tisti, ki pa prvi naredo. Se pa so vprašali po mesecih. Mislim, jaz sem bil februar 88. Jaz sem še celo potem torto razrezal, čeprav sem prišel med skaute pred nekaj tedna. Tako sem postal najstarejši slovenski skaut. Zdaj pa tukaj pod Bočem so bile danes prve obljube odrasli skautov, kaj praviš o to? Ja, to je zelo lepo, ne, da se skautska organizacija širi tudi organizacijsko, da ne povezuje skautov samo za mladino potrud. Da to je en življenjski slog, ki lahko nagovori res vsakega človeka. In, pa tudi to, ne, tudi ena sestra, redovnica je dala obljube, sestra Zorica. Ne. Tudi, se pravi, vsakega človeka, vsakega stanu lahko nagovori ta slog življenja. Ne more, čakaj! Daj no! Si? 3, 4... Ti so vam snemli potem. 3, 4, zdaj. Danes je... Ne, čakaj, ne more. Lega! Danes je tukaj na Boči bilo srečanje odraslih skavtov, kjer so dali tudi obljube. Z nami je pa Vlasta. Vlasta, pozdravljena. Zdravo. A bi se predstavila nam?
Vlasta Kovič, vodja bratovščine mariborskih skautov. Naša bratovščina je sestavljena iz članov obeh stegov, iz Maribora 1 in Maribor 2, in danes so naši člani položili prve obljube odraslih skautov v Mariboru in mislim, da v Štajerski regiji ta trenutek tudi prve. Vlasta, nam poveš mogoče, kak ste doživeli današnji dan ali pa kak ste ga preživeli? Kaj ste počeli? Lepo, občutki so krasni, ravno zaradi tega, ker so to prve obljube. Zame je to še nekaj posebnega, zaradi tega, ker kot vodja bratovščine imam ene take lepe občutke in mislim, da je to eno plačilo za dvoletno delo, ki sem ga imela in zato skozi to ledino, ki smo jo orali in glavnem, skratka, vse naj. Kako ste pa začeli današnji dan? Današnji dan smo začeli, zjutraj smo se našli pred staro skautsko sobo pri stolnici, potem smo se sedli v avtomobile, se odpeljali do podboč in potem smo uro in pol šli peš na boč. Tukaj smo malo pomalicali, se igrali in potem smo imeli ob 14.30 mašo in med mašo tudi obljube. To vse. Dobro, konec, zdaj pa one malo posname, ha? 3, 4. Pozdravljeni, jaz sem Drago Cartl, danes sem položil za obljubo skautsko. To je bil zelo lep trenutek. Bil sem nekako, ko sem bil prvič povabljen k skautom, ne? Pa kaj bomo to, saj smo že nekaj kot svetli okoli tabornikov, pa pri planici in vsemi, ja kaj bi zdaj še nekaj novega zmišljevali, ne? Ampak, ko sem se pa srečal z duhom te skupine, z temi sporočili, ki jih imajo kot ljudje, ne, da je namen skautstva spodbujati, gojiti dobro, prebujati tisto, kar je najboljšega v ljudeh. Ne. Ne gre samo za skautske zakone, ne gre samo za obljubo kot tako, kot tisti formalni trenutek. Ne. Gre za poslanstvo, za vizijo. To se mi zdi pri skautstvu, pa še posebej pri katoliškem skautstvu, zelo pomembno. Na sezadnje pri tej naši odrasli veji, ker kako so tudi v svetovnem skautskem gibanju spoznali, ne, da imajo odrasli svoj prostor v tem gibanju. Ne. Ker na sezadnje postajamo, ves svet postaja nenehno učeča se družba. In to sporočilo je vse. Mi se učimo od vas mladih, ne, vi ste nam dali ta, ponovno ste obudili nas znanje vozlanja, znanje pletenja, vzorcev za rutke, obročkov, postavljanja šotorov, tega, prav tale igrica, ki so ravno pravka dali skozi, iskanje zaklada, sledenje skautskim znamenjem. Pa tako lepo je biti s temi ljudmi, pa v naravi, na lep dan. Kaj bi hotel človek še več? Super. Super. Mi smo za avto. Vi kaj je vrat, kaj ti bile? Čarne? Kjer je ga? Pa zdaj mi za najzahtavniče. Super, to pa je svetavno, zdaj kaj si posnal. Za farbe, ko sem mislika. Lekako je zdaj lepo, a ni lepo zdaj. Kako se ne, moraš pa lahko ljem tja. Jaz tudi, če se pokrijem. Ne, spod tako.